Tako. Naša naslednja tema je pa pogodba o zaposlitvi za določen čas oziroma nekako tako na široko rečeno bom rekla, se bomo ukvarjali nekako z mogoče s, na nek način s prekarnimi prekarnim načinom upravljanja dela, no? Če tako zelo grobo rečeno, ne? Se pravi nekako, kje vse lahko prihaja do zlorab in kje morate v bistvu biti pozorni pri sklepanju pa opravljanju dela. Ne? Prva tema takšna je pogodba o zaposlitvi za določen čas. Veliko krat, se pravi, najbolj idealna situacija za zaposlene je nekako pogodba o zaposlitvi za nedoločen čas. Ne? Ker je le neka garancija za tudi z vidika kreditne sposobnosti, sploh pri mlajših je to zelo pomembno. Ne? Potem, ko enkrat imate kreditne obveznosti, ni več to tak relevantno, ne? Potem gre drugam. Ampak ena taka, en tak obit oziroma bolj fleksibilna pridobitev delavca strani delodajalca je tale, ne? Pogodba o zaposlitvi za določen čas. Kaj to pomeni? Za določeno obdobje stopi delavec v delovno razmerje z delodajalcem, vendar pa ne za ves čas. Pogodba, takšna pogodba o zaposlitvi mora biti izjema. Kaj to pomeni? Zgolj v primerih, ko jo dovoljuje zakon ali kolektivna pogodba, je lahko sklenjena. Torej, to je prva izjema. Ena od, to si lahko v zakonu, si pogledajte, no, 54. člen zakona o delovnih razmerjih, teh izjem je kar veliko. Ne? V principu, nekako te najbolj pogoste so nadomeščanje začasno odsotnega delavca. Ne? Se pravi, nekdo gre za dalj časa na bolniško, na odsoten zaradi starševskega varstva, tako naprej. Za tisti čas se lahko za določen čas nekoga sprejme. Te taki tipi pogodb za o zaposlitvi za določen čas so v bistvu večinoma zakonite, ne? Sploh tista prva. Potem imamo pa eno drugo skupino za začasno povečan obseg dela. To se zelo, zelo pogosto uporablja in te so pa veliko krat sklenjene v nasprotju z zakonom. Potem imamo še, sploh v javnem sektorju, se pogosto pojavlja za projektno delo, za določen projekt in ti projekti so lahko dolgotrajni. Ne? Tudi recimo jaz sama sem bila zaposlena za opravljanje projekta in je bila pogodba o zaposlitvi za določen čas 7 let v preteklosti. To, ne? Se pravi, ta je v bistvu že zelo, zelo dolga, ampak je dovoljena zaradi tega, ker je šlo za projekt. Torej, prva izjema je se pravi, prvo pravilo, ki ga morate poznati, samo v primerih, ki jih dovoljuje zakon. Pazite pa, če se v javnem sektorju zaposlujete, morate poleg ZDR-ja gledati tudi zakon o javnih uslužbencih. To, ko podpišete pogodbo, se pravi, je tudi vsa zakonodaja navedena. Torej, potem druga omejitev je najdaljši čas trajanja, največ 2 leti. Torej, pogodbo o zaposlitvi je lahko določena oseba zgolj 2 leti zaposlena za določen čas. Če je prekinitev 3 mesece ali manj, potem to ne pomeni prekinitve. Ne? Pravi, to je omejitev. Če je pogodba za določen čas sklenjena v nasprotju z to ali to določbo, se šteje, da je delavec sklenil pogodbo o zaposlitvi za nedoločen čas. Torej, to je ureditev, ki je kar v korist delavcev, tudi sodna praksa je v zadnjem, če pravi, je nekoliko
bolj ugodna z tega vidika, da mora delodajalec dokazati razlog. Je pa še tule, imam navedeno še eno ugodnost, se pravi, to je pa predvsem v primeru sezonskega dela. Ne? V primerih določenih sezonskih del, ne? Pa tudi recimo gostinstvo, recimo na Primorska ali pa recimo kakšni snežni, kakšna smučišča. No? Če v določenem obdobju, recimo pol leta zaposlen za določen čas, pa naredi delavec veliko število ur, lahko zahteva preračun. Ne? Se pravi, da se mu naredi preračun in potem dejansko ne samo tistih 6 mesecev delovne dobe, ampak ima, ne vem, 7, 8, 9, odvisno od tega, koliko ur je naredil. Ne? To je mogoče ena stvar, ki je tudi dobro, da jo poznate. Sicer pa nekako bolj glavnina je v teh naših predavanjih danes ta del. Ne? Se pravi, nasprotje. Karkoli je v nasprotju z zakonom, se šteje, da ste dejansko, da je delavec sklenil pogodbo za nedoločen čas. Torej, kakšni so taki najbolj običajni primeri? Delavec ostane v zaposlitvi tudi po preteku časa, za katerega je bila sklenjena. Recimo, imate pogodbo za 3 mesece, potem vas pa vaš nadrejeni povabi na sestanek 2 dni potem, ko že končate in vam v bistvu nihče vam ne pripravi odjave, vam ne, razumete, kako sem povedati. Ne? Normalno vas vključijo v delovni proces, kot da imate pogodbo za nedoločen čas. Ne? Zdaj, to ne pomeni, če vas recimo pokliče nekdo na sestanek, ki je iz, recimo, da gre res za veliko podjetje in niti ne ve, da ste samo za določen čas. Ne? Nekdo, vaš nadrejeni, ki bi moral vedeti in vam nekako da delovne naloge še po tistem in je to, se kaže dejansko na, kot temu pravi sodišče, na potrebo po opravljanju tega vašega dela ves čas. Ne? Se pravi, na ta način se izkazuje, da ni razloga, zaradi katerega je bila sklenjena vaša pogodba o zaposlitvi za določen čas in se transformira v pogodbo za nedoločen čas. Tudi recimo, če opravlja nekdo delo na projektu, projekt recimo vzpostavitve ali pa izgradnje nove proizvodne hale, dejansko pa dela tudi še recimo računovodske storitve za celotno podjetje. Ne? Se pravi, vsak tak, če se dokaže, da razloga ni, enostavno velja domneva in se pogodba transformira v pogodbo za določen čas. Se pravi, te pogodbe za določen čas so podvržene kar strogim kriterijem in tudi sodišča so načeloma naklonjena transformaciji. S tem, da mora biti dejansko, se pravi, odstop podan od zakonskih določb. Izvolite. A obstaja kako omejitev za delodajalce glede pač teh podaljševanja v bistvu zaposlitev za določen čas? Ker, ja, pač tudi piše, dve leti. Lahko 2 leti. Kaj pa če delodajalec vsako leto malo spremeni naziv pa in malo spremeni delo, ni tudi, da zgleda, da je drugač, pa podaljša naprej? Ne sme biti več kot 2 leti. Razen izjemoma, tega tukaj nisem navajala, ne, ampak recimo projektno delo. Če je projekt recimo vzpostavitve nove proizvodne hale, gradnja bo trajala po vse skupaj 3 leta, potem je to v redu. Ne. So še določene druge izjeme, ampak to, kar ste zdaj povedali, ne. Ne. Jaz se zavedam, da je v praksi tega ogromno. Ne. Tudi velikokrat naredijo na način, da je recimo več podjetij pa prezaposlujejo, se pravi pol leta na eno podjetje, druge pol leta na drugo, dejansko pa ves čas upravljajo isto delo. Ne. Tudi takšno, tudi to bi šlo
pa moja zakršitev. V vseh takih primerih je potrebno opozoriti delavca, delodajalca, tu so roki relativno kratki. Po opozorilu pa lahko sledi potem sodno varstvo in nadzor, se pravi, da se prek sodišča poskusi doseči. S tem, da je mogoče, pa bom kar zdaj izkoristila, v delovnem pravu še posebej pomemben ta del mirnega načina reševanja sporov. Zaradi tega, ker kot delavec, ko rešuje vprašanja pa sporne zadeve z delodajalcem, je zelo pomemben način, kako to rešuje. Zaradi tega, ker velikokrat se zgodi, da delavec s svojim zahtevkom uspe, torej doseže transformacijo, ampak zaradi skaljenih odnosov potem ni več primerno nadaljevanje dela pri konkretni. Se pravi, v končni fazi delavec ne bo do upokojitve mogel biti pri tem ali pa v nadaljevat delovnega razmerja, dobil v bistvu poseben institut, sodišče lahko potem razveže s svojo sodbo delovno razmerje, dejansko pa to potem pomeni, da je pa delavcu do takrat so priznane plače, pa prispevki, pa delovno dobo, pa tako naprej. Ampak delovno razmerje je kakorkoli zelo osebno. In velikokrat takšni, ki so, kako bi rekla, ki se izpostavijo, tudi na ta način trpijo negativne posledice, zato je treba biti sploh na tem področju zelo takten in biti previden, kako se takšna zadeva izpostavi. Boljše z več pogovora pa doseči priznanje teh pravic že v fazi dogovora delavec-delodajalec. Je pa to v vsakem primeru primarna zahteva, preden se lahko gre na sodišče. Drug način je seveda potem tudi inšpektorat. Inšpektorat pa tudi lahko veliko doseže in pa lahko je tudi možno anonimno prijaviti. Zdaj, sem nekaj vprašanj, mogo pač malo bolj neumno vprašanje. Ni neumnih vprašanj. Zakaj pač se toliko delodajalcev pač izogiba te pogodbe za nedoločen čas? Pač se dajo, da imajo potrebo po delavcu, ne vem, a se pač kaj takega se spremeni, da je toliko tega vprašanj? Zakonodaja v bistvu je zdaj že prilagodila v veliki meri, ker uvedena je, vi se tega ne boste spomnili, ampak pred, ne vem, 10 let nazaj ali pa nekaj taga, v teh primeri pogodb za določen čas ni bilo odpravnine. Zdaj je odpravnina. In nekako so želeli prikazati, da se pravi nekako zakonodajalec je želel izenačiti ta dva položaja, da bi se več delodajalcev odločalo. Ampak glavni razlog je predvsem v tem, da je delodajalec delavca zelo težko odpusti. Bomo potem, ko si bomo pogledali način prenehanja, boste videli, delavec lahko s pogodbo za zaposlitvi odpove brez navajanja razlogov. Se pravi, imate odpovedni rok, poveste in vas ni. Nič ni potrebno obrazlagati. Sicer potem pomeni, da nimate nadomestila na zavodu. Če greste v krivdno, je zahteven postopek, delodajalec tega ne more. Delodajalec lahko odpove iz utemeljenih razlogov. In ravno ti postopki so nekaj zaradi, in ti postopki trajajo zelo dolgo. Potem jih lahko še delavec izpodbija pred sodiščem, tudi, ne vem, meni en delodajalec enkrat rekel, pa zakaj bi se jaz s tem ukvarjal, moram plačati odvetnika, da mi to sestavi. Jaz za ta čas pa za ta sredstva že enega druga zaposlim za 3 mesece. Ja, samo če ti podjetje več dobro lavfa, recimo, itak ti rabi delavce, kolikor ti pa enkrat pač gre proti minusa, pač kolikor, no tako jaz razumem. Pač pa lahko, pa je tudi to, ni to utemeljeno.
en razlog pač upad. Ja, ampak je treba to obrazložiti, ne? Ja, pač. Ja. Zdaj, tako je, tako kot sem že prej rekla, jaz vidim veliko situacij potem, ko gre vse narobe, ne? In vas zdaj opozarjam, pa vam želim v bistvu nekako prikazati, glede na to, da ste v fazi sklepanja v pogodbo z zaposlitvi, kje morate biti previdni, pa ker še zmeraj, tudi kar pa opažam, če se recimo veliko krat se tudi delavci obrnejo po pomoč v fazi, ko se še da veliko rešiti. Ne? In kot se pravi, ko nastane problem. Več kot polovici primerov se zadeve rešijo na tej ravni, da delavec pove, to mi ni všeč, to tudi ni v skladu z zakonom, delodajalci veliko krat niti ne vejo, kako bi moralo biti in reče, aha, v redu, bom to uredil. In se uredi. Niso veliko delodajalcev, je, se pravi, se trudi in upošteva zakonodajo, tako da jaz se tle čist strinjam z vami. Ne? Tudi sploh v teh naših generacijah se mi zdi, da je zelo pomemben element pri odločitvi za delodajalca tudi odnos. Se pravi, kako nekako druge ugodnosti. Ne? In tudi stalnost zaposlitve je ena od takih. Ne? Ker kakor, veste, tudi te najtežje pogoje so v bistvu v proizvodnjah ponavadi. No? Zaradi tega se pravi, bolj kot je delavec nadomestljiv, bolj žal se z njim opleta. Ampak pa tudi ne, se pravi, to ni pravila, ne? Ampak ponavadi, se pravi, ta pravni del smo mi zdaj nekako obdelali, kaj morate paziti, ne? Potem imate pa še ta dejanski del, da se pozanimate pri zaposlenih na forumih, pa tako naprej, kakšna so dejanska razmerja. Ne? Ampak je pa res, tako kot ste vi rekli, ne? Da ni logično to. Veliko krat. Ampak, ko pa gre, ko pa teče voda v grlo, pa marsikaj naredijo, kar je tudi protizakonitega. No, tako da morate v bistvu tudi na drugi strani poznati svoje pravice in se zanje postaviti. Je bilo še eno vprašanje tam zadnje? Ne. Dobro, tu smo zdaj pri pogodbi za zaposlitvi za določen čas. Gremo naprej na dve primerljivi pogodbi. Avtorska in podjemna, ne, to sta v bistvu pogodbi civilnega prava. Ti dve pogodbi se v praksi veliko krat pojavljata ravno v odnosu do zaposlitve. Ne. Kar je zelo pomembno, pogodba o zaposlitvi ima tiste štiri elemente in če so izpolnjeni, je treba skleniti pogodbo o zaposlitvi. Tu imamo pa avtorsko ter podjemno pogodbi civilnega prava, ki urejata čisto drugo področje. Ne? Se pravi, avtorska pogodba v principu je namenjena stvaritvi avtorskega dela. Ne? Neke take tipične storitve v tem smislu so, recimo, da nekdo napiše roman, učbenik, potem to vrstne, ne? In avtorske, ker je potreben, kako tole piše, torej individualna intelektualna storitev, književno znanost, umetnost. V našem področju, pa v našem okolju se avtorske pogodbe kar zelo zlorabljajo. Zdaj, kaj je veliko krat gre dejansko za poslitev. Ne? Recimo, avtorsko delo prevoda. Ne? Ja, se je lahko prevod, avtorsko delo, ampak odvisno zdaj, če gre za prevajanje nekih navodil za uporabo, vprašanje, če je to še avtorsko delo, ne? Če je to avtorska pogodba. Tako da, avtorska pogodba zgolj v teh primerih, torej intelektualna stvaritev. Če se dejansko prikriva delovno razmerje, potem lahko delavec, se pravi tisti, ki pripravlja avtorsko delo, po tej pogodbi dejansko zatrjuje, da je šlo za zaposlitev. Zelo podobna ureditev
podjemna pogodba. Tudi podjemna pogodba ima svoj namen. Tipične storitve podjemne pogodbe, recimo izdelava 30 kravat. Torej, neka storitev bo opravljena. Ne? 30 kvadrat, se opravičujem, kravat, na podlagi tega dogovora bo naročnik plačal toliko denarja in dobil 30 kravat. Zdaj, kot vidite, se, če so pa recimo neke specialne kravate, na katerih bo pa recimo oseba ustvarila, recimo nek umetnik ustvaril posebne vzorce, pa to lahko tudi avtorska pogodba. Ne? Če gre za, če je pa tista oseba, ki bo naredila teh 30 kravat, dejansko šivilja, ki je stacionirana pri naročniku in po 4 urah gre na malce, bo pa to pogodba o zaposlitvi. Ne? Tako da, kot vidite, okoliščine so odvisne. Ne? In glede na vse te okoliščine se potem presoja, za kater, se pravi, kaj je dejansko vsebina delovnega razmerja. Ne? In ker je za osebo najugodnejša v bistvu pogodba o zaposlitvi, bo, če so izpolnjeni tisti 4 pogoji, veljala domneva, da je vzpostavljeno delovno razmerje. Ne? Zdaj, zadnjič me je recimo pa nekdo vprašal, kaj pa če oba dva želiva poslovno sodelovanje. Ne? Torej, gre za nek tip recimo izdelave določenih, ne vem, rečemo, predpražnikov, ročno delo in mi dva ne želiva zaposliti, želiva sodelovati tako. Recimo, en zagotavlja distribucijo, pa prodaja recimo po parkiriščih, pa ima, ne vem, različne osebe, ki mu dobavljajo te izdelke. Eden naredi recimo 30 predpražnikov, en naredi 70 košar, pa tako naprej. A je to problem? Ni to problem, ne? Zaradi tega, ker ni pod nadzorom in v organizaciji delodajalca, ne? Izvolite. Ja, bi mi to smislu vprašati, se pravi, recimo kakih potni stroškov, kaj podobnega, ne moreš uveljavljati podjemno pogodbo. Ja, to je pa zelo zanimivo vprašanje. Pa mogoče ste ravno se navezujete tudi na temo, ki sem jo zdaj mislila načeti, pa bom kar tam odgovorila, če lahko. In sicer, kaj sem hotla dejati, kaj sem hotla odpreti, tisti, ki opravlja delo po avtorski pa podjemni pogodbi, pod predpostavko, da si to seveda želi, ne? In da je gre dejansko za vsebino razmerja, ki paše pod te dve stvari. Smo sicer zadnjič rekli, da pod določenimi pogoji lahko teče tudi pokojninska doba, ne? Ker se tudi od teh pogodb nekaj odvaja. Ne? Vendar pa je bolj priporočljivo, da taka oseba na nek način odpre svojo dejavnost, torej bodi si pravno osebo, potem opravlja dejavnost kot samostojni podjetnik in potem izstavlja račune za te opravljene storitve. Zakaj? Zaradi socialne varnosti. Ne? In v tem delu je potem zelo pomemben dogovor in bistvena razlika je pa ravno povračilo stroškov. Ne? To, kar je gospod vprašal. Ne? Zakaj? Delo po podjemni oziroma avtorski pogodbi načeloma ne vsebuje povrnitve stroškov. Ne? Ne pomeni pa, da tega ni mogoče dogovoriti. Pa pa če enostavno to ceno, ko pač napišeš, si že všteješ. Tako. Pač stroške. Drži. Ne sem pač kar dejansko za tist predmet. Ampak to, veste, je treba biti potrebna dva pogoja. Kot prvo se mora tisti, ki to dejavnost upravlja, tega zavedati in si dejansko vračunati v stroške. Pa to mora narediti sorazmerno dobro, ne? Ker, veste, recimo stroški goriva grejo v nebo, ne? Stroški surovin grejo tudi v nebo. Kaj, če imamo pogodbo, recimo, da naredimo ta predpražnik, teoretično, ne?
za 5 evrov stroške, trenutne imamo pa ne vem, zaradi inflacije pa zaradi podražitev recimo 10 evrov. Ne? Nič ne bomo zaslužili. Ne? Druga pa stvar, ki je pa pomembna, je pa, da mora biti v takšnem položaju ta oseba, da lahko to dogovori. Tako, ker to je stvar dogovora. Ne? Se pravi, potni stroški, malica, vsi ostali stroški v to niso vključeni. Je sicer tako, da recimo v avtorskih pogodbah je včasih kako nadomestilo za material. S tem, da to potem že nekako spominja, da gre za delovno razmerje. Ne? Zato se tega precej izogibajo. Ne? Sploh na strani naročnika. Podjemne pogodbe pa, ker gre res za neko storitev, pa včasih vključujejo tudi določbo, da se recimo povrne dejanske stroške. Ne? Sploh recimo, če najamete recimo, zdaj večinoma bolj to podjemne pogodbe, za, ne vem, recimo, kaj bi zdaj dala kak tak primer, recimo, da najamete arhitekta, da vam opremi stanovanje, ne? Pa rečemo, da je to storitev, da ne gre res za neko, ne vem, da je podjemna pogodba in se mu v pogodbi prizna, ker je on recimo v Kopru, vi imate stanovanje v Ljubljani, da se mu prizna tudi potne stroške na tej relaciji in da mu to v bistvu poplačate. Ne? Večinoma se pa tako naredi, kot je gospa rekla, da se v bistvu že v tisto osnovno ceno ušteje tudi stroške. Ne? Ne morete pa, to je bilo verjetno vprašanje, če imate podjemno pogodbo, potem reči, aha, zdaj bi še pa stroške. To pa ne. Če pogodbi niso dogovorjeni, potem ne. Edino seveda, ne, če rečete, to ni podjemna pogodba, to je pogodba o zaposlitvi in želim plačilo za, ne vem, opravljal sem delo logistika, želim plačilo za, kot ga ima logistik po tej, v vašem podjetju, plus plačilo vseh stroškov. Ne. S tem bi pa, če dokažete, seveda obstoj delovnega razmerja lahko uspeli. No in zdaj pa že v bistvu prehajamo na naslednjo prosojnico. Jaz bi še za tole avtorsko pogodbo. Torej pač, to pomeni, da si lahko v bistvu sam zapišeš nekaj pogoje in pa v bistvu, kako primer za arhitekta, ne vem, da pač si zbiš, misliš pogoje dela in vse to in pač v bistvu pa nekak ne vela pač vsi drugi zakoni, mislim. No, tako bom mogoče malo pojasnila, pa kot vse imate prav. Zdaj, velja ena predpostavka, ne? Najdete morate naročnika, ne? Ja. Ki vam je to pripravljeno plačati. Ampak načeloma v odnosu, se pravi avtorska in podjemna pogodba sta pogodbi civilnega prava. To je to, kar smo se zadnjič čist prvič pogovarjali, kar sem rekla, razlika civilno javno pravo. Ne? V civilnem pravu sta stranki svobodni. Določata, kar želita, na javnem pravnem področju so nekoliko omejitve. Ne? Tudi z vidika delovnega prava smo že takrat rekli, da veljajo določena kogentna pravila, ki jih delavec pa delodajalec ne moreta. Ne? To velja zaradi zaščite delavca, ki je šibkejši. Avtorska podjemna pa izhajata iz stališča, da sta naročnik pa izvajalec oziroma avtor enakovredna, ne? In da se bosta lahko dogovorila sama. Ne? Se pravi, če recimo jaz vas zaposlim, ste mi podrejeni, ne? Ker že recimo niste tako finančno močni, nimate nekega drugega zaledja in zato boste težko pogoje postavljali. Ne? S tem, da če recimo imate pa ne 30 let, ste pa lažje pogajali. Ne? Če ste pa recimo priznana umetnica z področja, ne vem, tekstilnega oblikovanja, ne? In imate interesentov, ne vem, 300, se boste pa sami odločali, koga boste vzeli, kakve pogoje mu boste dali. Ne?
in lahko tudi takšne potne stroške zraven vključite. Ne? Zdaj seveda tudi civilno pravo ima določena pravila, ki jih ne smemo prestopiti, recimo kot prvo ni dovoljena goljufija. Ne? Potem imamo določena pravila, kot je nadpolovično prikrajšanje pri prodaji pa tako naprej. Ne? Torej ne pomeni zdaj, da je tu anarhija na področju civilnega prava. Ampak je pa bistveno več svobode kot na področju. Je pa res, ne, da se je načeloma verjetno v zgodovini iz takega tipa naročila, potem v končni fazi razvila tudi pogodba o zaposlitvi, pa se je bolj specificiralo, kakšne stroške se lahko povrne, kakšna je malica pa tako naprej. Ker pač meni delam v arhitekturi, ne, je pa nas problem pač, da en arhitekturni biro zaposli, pač skleneš avtorsko pogodbo, v bistvu nisi zaposlen. Ja. Ja, zdaj, veste, arhitektura, ne, kje smo imeli? Ja, umetnost. Ne? Ja. Zdaj, vprašanje, kakšna arhitektura. Ne? Arhitektura, imamo seveda, kar recimo plečnik, definitivno, da je umetnost. Ne? Če imamo pa kakšne, ne vem, arhitekturni biro, ki v bistvu se ukvarja, ne vem, bolj kot ne z temi projektnimi, projektno-gradbeno dokumentacijo, pa težko priznamo jim neko avtorsko delo na področju umetnosti. Ne? Čeprav, ja, recimo arhitektura, potem tudi novinarstvo, to so področja prevajalstvo, kjer je ogromno tovrstnih zlorab. Ne? Tudi, ne vem, potem tudi ogromno je teh zlorab tudi na področju, ali pa mejnih primerov. Ne? Veste, se jih ne moramo reči za vsako, da je protizakonita, ampak je potrebno potem pogledati. Ne? Če vi recimo v arhitekturnem biroju vse, kar višete, recimo prerisujete načrte, tiste skice iz terena v AutoCAD, to bo težko avtorska pogodba. Ne? Pa v bistvu, če skleneš ti avtorsko pogodbo, pač ne vem, če se skregaš, če gre pred sodišče, ne bo v bistvu se sklepa kot delovno. Vi morate dokazati. Ja. Dokazati je potrebno, ja, da je v bistvu so bili elementi delovnega razmerja. Potem sodišče ugotovi, da je delovno razmerje obstajalo in vam v bistvu prizna zaposlitev. Čeprav tako kot boljše je, da to prej rešite, ja, zaradi tega, ker sploh arhitekturno področje so bolj umetniške osebe in znajo to zelo slabo vzeti. Ne? Je pa res, da treba pogledati, se pravi, najprej pogledajte konkretno delo, potem pa do delodajalca, a bi lahko to rešil, pa se jaz sem dejansko že zaposlen, če pa tudi s to ne gre, potem pa nimate druga kot sodišče, ne? To pa drži. Še kako vprašanje? Izvolite. V primeru izvajanja recimo delavnic, kam to bolj plače? Pod avtorsko ali pod podjemno? Izvajanje delavnic bo bolj podjemna pogodba, zaradi tega, ker ni to avtorsko delo, ne? Zdaj razen, če bi bilo, ne vem, recimo, da je delavnica, kjer recimo opravite recimo poslikavo tistelih oblačko tam, ne? Pa rečemo, da je to avtorsko delo, ki ga bo izvedla recimo ena vrčevska skupina pod vodstvom recimo vas, potem bi pa to lahko bilo avtorsko delo, ker ste to naredili, v bistvu vi ste pripravili, oni so pa potem to izvedli, pa malo ste jih usmerili. V principu bo pa bolj podjemna pogodba. Še kako vprašanje? Nas boljš, da si uredimo SP ali za... Ne, za zaposlitev? Ja. Odvisno od konkretnih pogojev. Vi imate sicer lahko tudi status svobodnega umetnika, se mi zdi, ne? Arhitekti. Nisem to dobro se na to spoznam, ampak mislim, da vi imate to možnost in da vam, ampak je potrebno nekaj dokazati oziroma predložiti določene projekte. Ne? Ampak arhitektura je definitivno področje, kjer je to tudi možnost. Ne? In imate potem manjši strošek s prispevki. Ne? Drugače je pa odvisno od konkretnega dogovora. Ne? Pa predvsem od tega, kako ste, pa zdaj ne narobe razumeti, ne? Kako ste dobri, koliko imate strank. Ne? Se pravi, to je potem dejavnost na trgu,
Tudi jaz sama sem bila recimo v takem istem položaju, ne? Pravniki smo podobno, ne? Čeprav smo nekoliko na boljšem, ker so določene storitve, ki jih država financira. Ne? In vedno si na tem, ne? Ali je boljše, da si zaposlen, imaš gotovost, s tem, da je potrebno oceniti, kakšna je tista gotovost v okviru zaposlitve. Ne? Potem je pa drugo, da ponudiš svoje storitve na trg, kjer pa si potem podjemna avtorska pogodba, če imaš te, ta znanja, sposobnosti. Potem je pa vprašanje, se pravi, ko si pa na trgu, mora pa nekdo to naročiti. Ne? Pa v teh primerih pač avtorski pa podjemni pogodbi, pač v bistvu si pa imaš tako prispevke sam plačati, ne? Pač si bila tako. Torej v bistvu SP. To, se pravi, ta samostojni delavec v kulturi, se mi zdi, da se reče, no? To je podobno, kot so tudi recimo gledališčniki. Ja. S tem, da je treba to na Ministrstvu za kulturo vsi urediti predhodno, potem so prispevki kriti, načeloma pa, se pravi, potem lahko odpreš, se pravi, bodi si, ko začneš upravljati samostojno dejavnost kot samostojni podjetnik, ali pa potem ena od oblik pravno organiz, se pravi, gospodarskih družb, si bomo potem čisto na koncu pogledali, kjer je so, ampak recimo ena taka, recimo DNO, ena osebna DNO je veliko krat se potem odpre, ne? Ampak to so večji stroški, ne? Od začetka večinoma se odločajo za bolj za tudi bolj za samostojno upravljanje, se pravi SP, kot nekako temu rečemo. Ne? Se pravi, okay, to je to. Imamo še zdaj naprej dve povezani temi, torej dejansko delovno razmerje.